Dobrodošli in vabljeni k ogledu današnjih dogodkov dneva. Slovenci, ki živijo po svetu, so se na prireditvi Dobrodošli doma srečali v Celju. V projektu Digitrajni učitelj nadaljujejo z akcijo odsvetličenja. Veronika Deseniška po 4 letih spet na Celjskem gradu. Kladivarjevi atleti na domačem prvenstvu do 18 odličij, od tega 9 naslovov državnih prvakov. Celje je bilo prejšnji konec tedna gostitelj tradicionalnega srečanja Slovencev iz zamejstva in sveta, ki so ga poimenovali Dobrodošli doma 2024. Na osrednji prireditvi na Krekovem trgu se je predstavilo 12 folklornih in pevskih skupin iz 7 držav. Združenje Slovenska izseljenska matica se je letos odločilo, da tradicionalno srečanje, ki ga vsako leto pripravljajo v drugem mestu, organizira v Celju. Mislim, da je to ena lepa priložnost, da številni slovenski izseljenci, ki po celem svetu delujejo v raznih kulturnih društvih, svojo dejavnost, ustvarjalnost predstavijo slovenski javnosti, hkrati pa, da se srečajo med seboj in Celje kot tisto mesto, ki nosi eno izmed bogatejših kulturnih dediščin, je vsekakor primerno prizorišče, tudi da se mogoče pobliže seznanijo z pomenom 3 celjskih zvest in zgodovine, ki jo mesto nosi, na katerem izmed prizoriš. Tako da izrekamo vsem toplo dobrodošlico, dobesedno vročo v temle soncu in verjamem, da se bodo imeli v Celju lepo in nam danes postregli z bogatim kulturnim programom. Podpredsednik slovenske vlade in minister za Slovence v zamejstvu Matej Arčon je izpostavil, da je osnovni namen tovrstnih srečanj povezovanje in druženje. Vtisi so zagotovo pozitivni, ker ena od lepot tega dogodka je, da menjamo kraje, da se 4 civilne organizacije se izmenjujejo pri organizaciji in vnaprej določijo mesta, kjer se bomo srečevali. In hkrati ima to nek pomen, da v mestu, kjer smo, damo poudare, kako pomembni so Slovenci, ki živijo izven svoje domovine. Lejte, to je priložnost, ki država Slovenija omogoča, ker je nazadnje tudi financer teh dogodkov. In mi smo prepričani, da če ni stika Slovenijo, pol slovenska skupnost ne obstaja več. Ne? To se pravi, je nujna neka vez in gojiti te vezi. In se mi zdi, da to je tudi ena taka priložnost, bolj sproščena, ki omogoča več Slovenije, recimo, po svetu. Na različnih koncih sveta trenutno živijo okrog 500 tisoč Slovencev, kar je približno četrtina slovenskega prebivalstva. Republika Slovenija je ena bolj uspešnih držav, ki skrbi, da ohranja stike z društvi, ki jih imamo v zamejstvu in po svetu in hkrati vdaja tudi finančna sredstva, okrog 10 milijonov evrov za njihovo delovanje. Tako smo povezani tudi na samih prireditvah, kot je tovrstna in hkrati jih obiščemo, kar jim tudi veliko pomeni, ko prirejo njihove prireditve. In hkrati so tudi oni en pomemben most med državo, v kateri živijo, in Slovenijo. V kulturnem programu na Krekovem trgu v Celju je nastopilo skoraj 300 članov različnih folklornih in pevskih skupin. Nastopajočih je okoli 300. So skupine kar velike, kot vidite, folklorne skupine, pevski zbori. Zdaj pa ponavadi v takih prireditvah je okoli 500 obiskovalcev. Saj to je praksa, ki smo imeli recimo v različnih krajih. In odkot so prišli letošnji nastopajoči? Z Argentine jih je 2 skupine iz bivše Jugoslavije, iz zamejstva, to se pravi iz italijanskega zamejstva in iz, to se pravi iz Prekmurja tudi, ja, iz Nemčije tudi 2 skupini, pa bom verjetno še koga spustil. V glavnem Evropa in prekomorske države in bivša Jugoslavija. Slovencem, ki eni dlje, drugi manj časa živijo v tujini, takšna srečanja in druženja z rojaki iz domovine veliko pomenijo. Zato smo zelo veseli, da smo lahko vsako leto zraven, pa tudi potrudimo, da vsako leto pridemo pridno na nastope. Zelo smo veseli, da lahko pridemo, zato tudi za naše mlade. Vsaki teden imamo vaje folklorne,
tako se družimo, pa tudi veselice imamo. Pa tak. Ja, zelo nam pomeni in rado se vračamo v Slovenijo na to ta okupljanja. Kako se sicer tudi med letom družite med seboj, recimo konkretno pri vas v Srbiji? Ja, družimo se, imamo enkrat pa dvakrat pouk pri gospi Rut in pridemo tamo, tamo se družimo sat, sat i pol, pa tak. Slovenci, ki živijo v tujini, so zelo pomembni za ohranjanje slovenske identitete, kulture in jezika. Jaz vsakič rečem, če želiš vedeti, kaj pomeni biti zavedan Slovenc, greš samo izven Slovenije. To je velik ponos in mi moramo biti ponosni. In ena od mojih vlog je tudi ta, da našim državljankam in državljanom damo vedeti, kako pomembni so Slovenci in tudi uspešni ne nazadnje na kulturnem, športnem, znanstvenem področju. Tako da Slovenija je veliko večja, kot se nam zdi. Prihodnje leto bodo prireditev Dobrodošli doma pripravili v Gorici. V sklopu projekta Digitrajni učitelj, v katerem sodelujeta šolska centra iz Celja in Šentjurja, nadaljujejo z akcijo odsvetličenja slovenskih vzgojno-izobraževalnih ustanov. Tako so pred šolskim centrom Šentjur posadili lipo in hkrati opomnili na pomen medovitih rastlin za čebele in ostale žuželke. Projekt Digitrajni učitelj, ki bo skupaj trajal 2 leti, je največji projekt izobraževanja učiteljev v državi, zanj pa je namenjenih kar 17 milijonov evrov Ministrstva za vzgojo in izobraževanje ter iz načrta za okrevanje in odpornost. V tem času nameravamo usposobiti približno 20 tisoč slovenskih vzgojiteljev, učiteljev, predavateljev. Ta trenutek mislim, da smo nekje pri številki 14 tisoč, torej 14 tisoč zaposlenih v vzgoji in izobraževanju, je podpisalo pristopno izjavo, torej da bodo v projektu sodelovali in se usposabljali. To pomeni približno 400 vrtcev, šol, srednjih šol, glasbenih šol, na katere ne smemo pozabiti, vzgojno-izobraževalnih ustanov. To so vse naše ciljne publike. Usposabljen za posameznega učitelja do leta 2026 je predvidenih 13 dni. Od tega je 11 usmerjenih v digitalizacijo, eden bo namenjen trajnosti in eden usposabljanju za finančno pismenost. To so torej neka tri ključna področja, ki jih nagovarjamo. V sklopu projekta so tako izvedli že prva izobraževanja. Tudi v šolskem centru Šentjur se je projektu priključila večina učiteljev in predavateljev. Večina zaposlenih, to je kar skoraj vsi profesori na srednji poklicni strokovni šoli in predavatelji na višji strokovni šoli, so se že tekom šolskega leta udeležili prvega uvodnega obveznega usposabljanja, ki je bil kot nek uvod v sam projekt. Tukaj smo dobili kar nekaj informacij oziroma kar nekaj so nas podučili iz področja digitalizacije, finančne pismenosti in trajnosti. Sedaj pa smo se 3 zaposlene udeležile kot prenašalke znanja na šolskem centru, že enega večjega usposabljanja v sklopu 16 ur, kjer smo dobile kar poglavitne oziroma kar detaljne informacije, kako seznaniti oziroma usposobiti učitelje, ostale predavatelje za pripravo interaktivnih gradiv, delo v spletnih učilnicah, z različnimi digitalnimi urodji. Skratka, ta prenos znanja bomo pa mi naredile v koncu avgusta oziroma začetku prihodnega šolskega leta, ter pričakujemo, da bodo oni že lahko začeli ta urodja uporabljati v prihodnjem šolskem letu. To pomeni, da bodo na nek način seveda vedno bolj uporabljali tudi digitalno tehniko in na ta način prenašali znanja do otrok in seveda, kar je pomembno, otroci uporabljali seveda digitalno tehniko za poučevanje in za delo. Čim manj samih igrc in drugih zadev in čim več seveda praktične uporabe in seveda dela za življenje. Gre predvsem za to, da si želimo ustvariti neko samo učečo se skupnost, torej, da se bodo učitelji tudi potem, ko bo projekta konec in sredstev za to ne bo več, znali in se želeli usposabljati v zbornicah, torej, da bo en učitelj prenesel eno znanje na vse ostale oziroma pač na neke svoje mikroskupnosti. V sklopu projekta teče tudi vseslovenska akcija Odsvetličimo slovenske vrtce in šole, s katero spodbujajo zasejevanje medovitih rastlin.
aktivnost so simbolično začeli ob svetovnem dnevu čebel in jo bodo po različnih vzgojno-izobraževalnih institucijah nadaljevali do konca leta. Po Ljubljanskem vrtcu so zdaj z namenom decentralizacije in pokritosti celotne vertikale izobraževanja lipo simbolno zasadili v Šentjurju in tako poudarili pomen aktivne vloge posameznika za prihodnost našega planeta. Nekako od te digitalizacije, ki je zelo pomembna, tudi gremo na trajnost. Mi smo pa pravzaprav šola, ki se ukvarjamo z naravo, ki se ukvarjamo z pridelavo in ponudbo hrane, celotna veriga, in mi se zdi, da je smiselno, da smo v tem projektu. Ob saditvi lipe so predstavili tudi regijski čebelnjak in aktivnosti, ki na tem področju tečejo na šolskem centru Šentjur v sklopu čebelarskega krožka, pa tudi pouka. Musical Veronika Deseniška se je po 4 letih znova vrnil na celjski Stari grad. V slovenski zgodbi o Romeu in Juliji je sodelovalo 60 glasbenikov, igralcev in plesalcev. Glasba je delo celjskega skladatelja Leona Firšta, pod scenarij pa se je podpisal Janez Usenik. Po 4 letih premora se je v petek 28. junija zvečer na mogočno letno prizorišče na celjskem Starem gradu ponovno vrnil spektakularni musical Veronika Deseniška z eno najlepših ljubezenskih zgodb. V 4 sezonih si ga je po premieri leta 2016 v Celju in na gostovanjih drugod ugledalo več kot 25 tisoč gledalcev. Kot so zapisali, je Veronika Deseniška verjetno najodmevnejši celjski umetniški projekt tega tisočletja. V tokratnih 4 uprizoritvah, premierno v petek 28. junija, katere posnetke gledate, ter še v 3 reprizah, v soboto 29. junija, ter v četrtek 4. in petek 5. julija, v naslovni vlogi ponovno nastopa Eva Črni Avbel, ob njej pa še Klemen Bunderla, Tjaša Hrovat, Steklesa, Željka Predojevič Korošec, Srđan Milovanovič in Marjan Bunič. Letos prvič pa se je mjuziklu pridružil tudi uspešni tenorist Gregor Ravnik. Letošnje uprizoritev Veronike Deseniške na Starem gradu je pod svoje okrilje vzel Zavod za kulturo in turizem Celeja Celje. In kot pravi njegova direktorica Maja Voglar, je to tudi eden od vrhuncev poletnih prireditev v Celju, ki pod skupnim naslovom Poletje v Celju mesto prinašajo več kot 100 prireditev. Muzikal Veronika Deseniška je zagotovo eden izmed vrhuncev, ampak jih še pa prihaja v letošnjem letu. Smo pa zelo, zelo ponosni na zasedbo gledališko, na glavne igralce, na instrumentaliste, ki so pomagali ustvariti današnji prelep poletni večer tu na Celjskem gradu. Glasbo za musical Veronika Deseniška, ki pripoveduje legendo o dinastiji mogočnih celjskih grofov, zgodbo o resnični ljubezni Friderika II. In Veronike iz Desenic, je napisal eden najprodornejših skladateljev mlajše generacije, Celjan Leon Firšt. Libreto zanjo pa je izpod peresa Janeza Usenika. Izvedba je bila na avtentičnem zgodovinskem prizorišču seveda veličastna, tudi s pomočjo tokrat nove, dopolnjene 3D video mapping projekcije in zasedbo 60 glasbenikov, igralcev in plesalcev. Ogledalo pa si jo je na premierni uprizoritvi 1000 obiskovalcev. Stokratno premiero je eden od izvršnih producentov musicala Miha Firšt izjemno zadovoljen. Sem zadovoljen za današnjo predstavo. Po 4-5 letih premora smo porabili iskreno eno leto čas za priprave, za vaje, za premisleko, organizacije in podobno. Jaz sem prepričan, da so bili vsi obiskovalci navdušeni. Jaz sem prepričan, da je to najboljši musical, ki se je kadarkoli zgodil v Sloveniji. Jaz mislim, da je kombinacija prizorišča, fenomenalne glasbe, scenarija in video projekcije pač nekaj, kar bi moral videti vsak. Žal smo vse predstave že razprodali, ampak to nam daje še dodatno potrditev in da se bomo videvali še veliko poleti v prihodnosti. Ob spremstvu župana mestne občine Celje Matija Kovača si je predstavo ogledala tudi predsednica Državnega zbora Republike Slovenije magistra Urška Klakočar Zupančič. In kako sta oba doživela tokratno uprizoritev? Da je musical postavljen na celjski grad, se mi zdi čudovito. In zato
se nas je toliko, še toliko bolj dotaknila. Ker sama zgodba je strastna, polna nebolečine in hrepenenja. In potem združeno s, prav s tem okoljem in s prizoriščem in ko pada mrak, nekaj čarobnega. Jaz resnično upam, da si bo to predstavo lahko ogledalo čim več ljudi. Zato, ker je tako povedna in ker marsikatera sporočila lahko preslikamo tudi v današnji čas. Da je to nekaj v smislu umetnosti, kar na najboljši mogoč način prezentira dediščino in aktualno ustvarjalnost našega mesta in si res želim, da bi postala stalnica na odru Celjskega gradu. Radili bomo vse, da to tudi v prihodnih letih ostane del klasičnega repertoarja, nečesa po čemer slovenska in širša javnost Celje pozna in tudi naš Celjski grad in njegove bogate zgodbe obiskuje. Več o ponovni vrnitvi mjuzikla Veronika Deseniška na Celjski stari grad ter odmevih nekaterih obiskovalcev in protagonistov na njo pa v reportaži v eni od naslednjih oddaj Minute za kulturo v poletnem programu Televizije Celje. Atletsko društvo Kladivar je konec tedna na prenovljenem stadionu gostilo člansko državno prvenstvo. Tekmovalci kluba gostitelja so osvojili 18 medalj, od tega polovico zlatih. Med 9 celjskimi državnimi prvaki je najboljši rezultat dosegel Matic Janguček, ki je v teku na 400 metrov z ovirami zmagal z izidom 49:06. Matic Janguček je na domačem štadionu dokazal, da je dobro pripravljen in za to obdobje že v zelo solidni formi. Res sem si želel, v bistvu, da bi na domačem štadionu tekel to 48-tico, ampak ja, mislim, da bo še veliko priložnosti za to, tako da si nisem jemal k srcu preveč. Ja, sedaj sledi trening in pa še najbrž 2 tekmi. Ne vem še točno kje, ampak bomo že našli kakšne primerne tekme. Matic Jan je bil zelo vesel možnosti nastopa na domači prenovljeni stazi. V bistvu smo včeraj in danes potrdili, da je staza hitra, kar se mi zdi, da je odlično za nas in upam, da bo še veliko tekem na domačem štadionu, saj je prav poseben občutek teči pred domačim občinstvom in družino. Jan Vukovič je v teku na 800 metrov zmagal s časom 1:48:69. Zelo sem zadovoljen za zmago na domačem terenu, v bistvu na stadionu, kjer je že 15 let, treniram skoraj vsak dan, že poznamo vsak meter, tako da sem zelo zadovoljen, da sem potrdil 3. zaporedni naslov v svoji karieri, lepo v Celju, na Kladivarju. Tako da za tamo tekmo sem zadovoljen, šel sem hrabro naprej, pogumno, tako sem zmena s trenerjem bila. Sodi pa nažalost taki pogoj, da za kakšne hitrejše rezultate se pa nažalost danes ni šlo. No, pruga je dobra, kvalitetna, mogoče je še malo sveža, malo mehka, ampak z leti mislim, da so rekli v klubu, da se bo še bolj trdila, pa bo še bolj pripravljena za še boljše dosežke. No. Še ne 18-letna Tija Tanja Živko je po številnih odličjih v mlajših starostnih kategorijah v teku na 1500 metrov s časom 4:27:30 osvojila svoj prvi naslov v članski konkurenci. Jaz sem v bistvu ful vesela, zato ker je pač to moja prva članska zmaga. Pa sploh ful sem vesela, ker se je to zgodilo na domačem terenu, pa da so me vsi moji bližnji prišli gledati, meni je bilo res super. Tudi tekmovanje kot samo je res odlično in sem bila pač res ful vesela. Super sem začela sezono, zdaj sem prejšnji teden tudi naredila nov osebni rekord na 800. Zdaj čakata me še 2-3 tekme do glavne tekme, to bo konec avgusta svetovno prvenstvo v Peruju za starejše mladinke. Pol bomo pa tak videli naprej, kako bo, verjetno bodo še kaki krosi, ulični teki, ampak zaenkrat je sezona res super začela potekati. Martina Ratej je z metom 54:73 zmagala v metu kopja, toda svojim nastopom v Celju ni bila zadovoljna. Pričakovala sem več, sigurno zvedela sem se 60 metrov, močke zraven, ampak ne vem danes. Ni šlo letos celo sezono, neko ne sestavim nekih konstantnih metov, no, tudi tekm, da je bila konstantno napredovala. Ena tekma gor, ena dol, tako da nisem konstantna. Ne, tako da
ne morem biti zadovoljna s tekmo. Ratejeva ima na svetovni lestvici trenutno 40. dosežek in zelo malo možnosti, da nastopi na olimpijskih igrah v Parizu. Tam bo nastopilo najboljših 32 tekmovalk iz svetovne lestvice. Razen, da jih odpove neki, ne? Odvisno, kako bo odpovedi, potem je možnost. No? Zdaj pa čakalni vrsti, menda 7-8, tako da moram počakati, no? Kar se bo zgodilo z odpovedmi, no? Ampak težko. No? Že dolgo časa pa ima olimpijsko vozovnico za Pariz zagotovljeno Matician Guček, ki bo v francoski prestolnici skušal izboljšati svoj državni rekord. V bistvu tam si želim res otači spet državni rekord in s tem v bistvu tudi priti mogoče v polfinale, kar bi bilo zelo lepo za moje prve olimpijske igre. Poleg že omenjenih celjskih atletov so državne naslove osvojili še Vid Botolin v teku na 3000 metrov, Nika Fajfar v isti disciplini v ženski kategoriji, Jan Kokal v teku na 5000 metrov, olimpika Klara Lukan, ki je 5000 metrov pretekla v času 15:20:34, ter štafeta 4x400 metrov v sestavi Matician Guček, Jan Vukovič, Marko Pepelnak in Luka Janežič. Z 18 osvojenimi kolajnami in 9 naslovi prvakov so bili zelo zadovoljni tudi v vodstvu celjskega kluba. Lahko rečem, da smo zelo zadovoljni tako z rezultati tekmovalcev, kakor tudi na koncu po prvem dnevu so bile izrečene kar nekaj pohval v zvezi tudi z organizacijo tekme. Steza se je izkazala celo boljša, kot smo pričakovali, res da je mehkejša, vendar tudi šprinterji so je pohvalili, tudi rezultati včeraj 10-28, 10-29 na stotko kažejo, da je steza tudi steza dokaj hitra. Res je, da so dve medalje, tako Tine Šutej kot Eve Pepanak niste nastopile, sta zgubljene, vendar so tudi ostali naši tekmovalci že včeraj tudi danes dosegli vrsto odličnih rezultatov. V Kladivarju bodo na prenovljenem štadionu v prihodnosti skušali organizirati čim več velikih domačih in mednarodnih tekmovanj. Z gotovostjo bomo tekme velikega formata v Celju zdaj redno. Na vse zadnje miting celjskih knezov, ki smo ga ravno zaradi prenove, kar par let ga nismo organizirali, saj nismo nikoli vedeli. Namreč prenova, kot vaši gledalci vedo, poteka že od leta 2020 dalje. Prvo je zadržal COVID, potem gasilska olimpijada, lani slabo vreme, leto smo končno odprli, tako da se naslednje leto se po vsej verjetnosti začenjamo že s pripravami na ponovno na organizacijo mitinga celjskih knezov, ki mora biti vsej bronasti seriji Evropske atletske federacije. 21-letni Janoa Markelo je četrta okrepitev nogometnega kluba Celje za prihodnjo sezono. V Amsterdamu rojeni nogometaš se je že z 10 leti pridružil Akademiji Ajaxa, v kadetski selekciji pa se je preselil v moštvo Twinteja. Pred začetkom sezone 2022-23 je okrepil moštvo Go Ahead Eagles, v lanski sezoni pa je na Hrvaškem igral za tretje ligaša Kustošijo, za katerega je dosegel 7 zadetkov. Krilni napadalec je s celjskim klubom podpisal pogodbo do 30. junija 2027. Ponoči bodo padavine postopno ponehale, začelo se bo jasniti. Zjutraj bo po nekaterih kotlinah nastala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, na Primorskem do 19 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno, možna bo kakšna kratkotrajna ploha. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25, na Primorskem do 28 stopinj Celzija. V sredo bo pretežno oblačno, predvsem na severozahodu bodo občasno manjše krajevne padavine. V četrtek bo več sonca, popoldne bo lahko nastala kakšna ploha. Upam, da vam dobro denejo tele osvežitve. Želimo vam lep večer in nasvidenje znova jutri.